Ja. Ja. Se strinjam. Ne, ne, ne. Imel sem dolg pogovor potem s Chomskim. Če si ti? Ja. Kaj? Pa jaz sem miopičen. Ti si Igor Vidmar. Te prav vidim. Tisti pojav je zelo misteriozen. Tisti Chomsky citat. Ja. Ja. Tukaj so stvari, da malo zapletajo. Prvič, jaz se s to izjavo strinjam zdaj. In sem tudi to napisal v tistem opravičilu Harperju. Jaz mislim, da Obama je rasno črn, s politično je belčki se je sončil. To je absolutno jasno po njegovem... Ja. Ja. Ne, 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 to pa malo bo zapleteno, bom razložil. Kako bi rekel, mislim, da se šlo, a ni bilo jasno iz moga teksta, zakaj. Chomsky pa še neki drugih levičarjev so šli na to linijo. V redu, volimo Obamo, ker je mal boljši, ne pa imeti iluzij, da bo kaj naredil. Mislim, da to ni dovolj. Mislim, da je izvolitev Obame kot črnca imela nek emfatičen zgodovinski pomen in da, kako bi rekel, samo ta cinizem ni dovolj. Nekaj zgodovinskega se je zgodilo. Po domače povedano, recimo, nekaj takega v Evropi, ki se to bahamo, še ni možno. To sem hotel samo povdariti, da ni pomen izvolitve izvolitve Obame, ni samo v tem, kaj bo on naredil. Ustrajam pa, da glede tega, kar bo on naredil, je pa belec, ki se je sončil. Se pravi, vse je dobro, da se je sončil, to je dobro, ne imeti pa kakršnihkoli iluzij. Zakaj pa s tisto opravičilo? To pa je čisto empirično. Mene je tisti tip gnjavo lovil po telefonu, jaz sem mu to obrazložil, potem je tisti tip rekel, pa bi mi vi napisal en stavk, kaj o tem mislite, pa sem mu to napisal. Ja. To pa še vedno mislim, ali pa sem nor, odkrit povedano. V tem je moj problem, ker to ne lažem tam. Jaz sem pogledal v svoj računalnik, je ben ti ga lahko prinesem. Ker, a veste, kako imate fajl spravljen, je datum, ne? To sem se še naučil, ker ti diod računalniški. In kako mi, vsi sva se včasih tikala, kako mi razložiš ta misterij? Da, piše na mojemu računalniku datum, te prve verzije članka, dva dni prednje Berlusconi dal izjavo ono svojo. A, to je moja enigma. Pa pa jaz bledem. Kaj? Da sem nešto Chomskemu napisal, povedal. Ja. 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 To pa je zelo enostavno. Ja. Ja. Zelo enostavno. Jaz sem jim poslal celo verzijo, oni so cenzurirali. Oni vedno to delajo. Ja. Odkrito povedan, tukaj sem pa jaz... Ne zajebavam, zdaj vem, da bo spadil nek vič, ampak prosim, da resno vzamete vsi. Jaz trdim, da sem nikje to prebral v Sloveniji. Ne. Ja, v redu, ampak bom pa
rekel. Ko sva se pol tlo slišala s Chomskim, sva se pa... A veš, o čem je bila Chomskjeva privatna izjava meni? Vse se s tem strinjam, samo jaz tega nisem rekel. Ker sva takoj prišla do tega, kad sem v tem pismu napisal. Pazi, logika te izjave je pri meni čisto druga, kot pri Berlusconi je dal kad tako zafrkljivo, vse je en od nas v resnici, pa tako čisto neko drugo. Ja, ampak Chomsky je mislil to levičarsko kritično in jaz mi, če bi Chomsky, ki ni rekel in jaz... Dobro, ma gre pa za nek druzga. Čaki, gre za nek druzga, kot sem tam napisal. Jaz mislim, da ta izjava, tudi če bi jo Chomsky rekel, in kar jo zdaj jaz dam, da ni rasistično nedopustna. Jaz mislim, da je del čisto sprejemljive politične logike. Ima celo dolgo tradicijo med ameriškimi radikalnimi črnci. Da nekoga označiš, ti si samo... Ampak recimo tudi indijanci, sem govoril z ameriškimi indijanci, ki so mi rekli, da oni tiste, ki so integrirani, jih pravijo, vi ste apple indians, jabolko, zakaj? Zunaj rdeče, not pa belo, ki zarežeš v jabolko, ne, skratka, da so. Z drugimi besedami, ne, se strinjam, ampak mene ta misterij žre, a sem jaz bledu ali kaj, ker to pa je dejstvo. Dva dni prej imam jaz to, imam jaz prvo verzijo tega članka spravljeno. Jaz tega si odkrit povedan, pa sem jaz tudi seveda šel gledat, sem dal splet, Slovenija, Chomsky, Obama, vse, pa nikjer ni, pa kaj se je zgodilo, pa zelo odkrit povedan, ne blefiram. Moje prvo pravilo, jaz ne analiziram sebe in ne analiziram nobenga. Jaz pišem o psihoanalizi, zato da se mi ni treba iti prakse, tako vedno. Tega nimam jaz. Tega nimam. Ne, paži, ne, se veste, zakaj gre, ampak dejansko po mojem, kot že rečeno, jaz se strinjam, no to je Obama, samo to lahko rečem, kaj sem že rekel, no dejansko, meni se zdi prvič to politično čisto sprejemljivo reči, Obama je belec, ki se je sončil, po politični logiki, po politični logiki, to tudi ni slabo, vse bo najbrž kaj dobrega naredil in tako naprej in tako naprej, ampak ne imeti iluzij, jaz poznam ljudi, ki ga poznajo, to nič veličkega ne pomeni, ker je bil pred ne vem koliko leti pač tam v Chicago, kjer imam stike, Hyde Park, tam živi, se so mi hišo pokazali in tako naprej. So mi pa povedali par zanimivih stvari, naprimer, da Obama, ljudje, ki so njegovi prijatelji, da je privatno popoln ateist. Popoln ateist. To je čist blef, ki se ga gre. Sam zato, ker ve, da pač v Ameriki a priori, če nisi pobožen, ne moraš politične karijere in tako naprej. Ja, nač pa končajmo. No. Ja, jaz bi se vrnilo.